prijahal sem v Ljubljano in iskal streho nad glavo. Nisem vedel, kam ne se obrnem. Vprašal sem lokalne kavboje, ki so mi rekli, pojdi, pojdi tujec, pojdi v dolino Rož, tam je ranč za vse izgubljene kavboje tega sveta. Na vratih je napis Radio Študent. Radio Študent ti je kot Kuba, razumeš? Mišljeno ne v nekem komunističnem, socialrealističnem smislu, nego to je nek sistem, ki laufa in nekče pravzaprav niti ne ve kako, ampak obstaja. Ne? Radio Študent se ni nikoli podrejal ne politiki, ne tem težnjem po komercialni uspešnosti, ampak je nekaj razbijal to, pa recimo temu komercialno enoumje. Bistveno za to, kako mi na radiju medijsko delujemo, je, da imamo vedno zadi že politični aktivizem. Taka stvar, kot je objektivni medij, ne obstaja, ne? To je pač ena floskala, tako kot so človekove pravice. Zapravo, da nikoli ne gremo, če gremo na teren, če se gremo pogovarjati z ljudmi, nikoli ne gremo z neko neutralno pozicijo, ampak že vedno že izbiramo to pozicijo, že imamo neko politično ozadje. Poslušalec, jaz tebe sprašujem, kakšna država postaja Slovenija, drvi v prepad. Vse knjižnim frekvencam sam, kot vemo, ne. Biti nizko še ne pomeni, da nimaš širine. Na frekvenci 89,3 MHz to še predobro vemo, z vami sva Špika Dino in Vajenka Zala. Tako da se mi zdi, da tu je najboljši radio v Sloveniji, zato ker res edini radio, ker lahko slišiš vse, kar se muzike tiče, vse. A prostite, ne vem, če sem prav prišel, a mogoče prva zdrva žagate. O ja, žagamo pa žagamo! Žagamo, žagamo, Radio Študent! Zvočne kulise Radija Študent nekako odraža oziroma predstavlja en konglomerat aktualnih strujanj na glasbeni sceni. Seveda je še vedno taka, da predstavlja glasbene osebine, ki jih ni zaznati na drugih medijskih področjih oziroma radijskih postajah pri nas. Ta tako imenovani pluralni medijski trg, ne, je nasičen, je zelo širok, ampak je tudi, ne vem, produkt neke masovne mainstream stupidnosti. Kaj pomeni to, da imamo tok in tok radijskih postaj, če pa v bistvu vse vrtijo, več ima isto glasbo, iste oglase, iste poročila. Tudi če bi pluralizem medijev obstajal, je to še vedno vulgarna liberalnost. Mi nismo v tem smislu, mi smo bolj antiliberalni. Honorari so še vedno bizarno nizki in ne vemo, ali se je smejali temu, ali bi bili na to ponosni. Urna postavka je tam od 2,30 do 2,50 evra bruto na uro. Dobar catch Radija Študent je ta, da smo mi tukaj apsolutno podplačani. Ne? To a priori črta iz Radija Študent ljudi, ki bi bili tukaj zradnarja. Tle so ljudi zaradi toga, ker verjamejo v neke zadeve. Meni konkretno se je zgodilo že čisto na začetku. Namreč, odkar se poznava z Itrom Radija Študent, sem v nenehnem pričakovanju svetovne revolucije. In zato najbrž etično angažirana vse skozi v borbi zoper utrdbe. Mislim si, da umišljenih resnic in pa začrtane volje. Radio Študent je prišel iz 14 ur programa na dan živega na 17 ur in pol. Se pravi, povečanje je jutrenji del, med tednom govorimo, čez vikend se začne mečkan kasneje, tako da je teh ur malo manj. Sicer ni to tako, kot v teh tržnih pogojih določajo, da vsako leto povečajo za 20%, ne? Mi v 40 letih povečujemo ta program. Počas, ampak stabilno, ne? Radio Študent. Tukaj se ni kaj dosti spremenil od takrat, ko smo delali. To je bil čas Vietnama, to je bil čas Flower Power, to je bil čas nove muske. Tukaj je bila glasbena redakcija. Študentsko gibanje, kot veste, tudi to naše imelo temeljno izhodišče, da mora biti študent zaradi svojega neodvisnega statusa, socialnega in kritičnega mišljenja, pravzaprav dejaven. Ne? Ker je sistem političen vedno tak, da mu ne omogoča to prav. Ne si mora pač to mesto izboriti.
In tako so poleg različnih idej seveda tudi nastala ideja, da ramo pravzaprav in medij, ki bi bil neodvisen, ki se ga nada zaplenti recimo. To je v bistvu bilo po demonstracijah leta 68 junija, ki so bile tukaj v študentskem naselju in takrat nas mediji, bi rekel, naših zahtev in vsega niso preveč dobro pokrivali in mi smo imeli interes, da preko svoje radijsko postajo preko dosežemo več ljudi, kot jih je recimo Tribuna. Mislim, da je bilo oktobra, ne? 68 je bil takratni politični aktiv univerze, se temu reklo, in sekretar partijski takrat je bil Stane Dolanc. Za CK Jugoslavije! Stane Dolanc! Tretji sklep, ki ga je tudi Dolanc predlagal, in tako sem jaz pravzaprav bil zadolžen za ta projekt, ker sem bil pač študent novinarstva, je bil, da se naredi radio študent. 69. leta so potem RTV-jevci prišli izmeriti anteno, ki smo jo naredili tukaj zraven tega bloka in ker je bilo vse v redu, so na presenečenje vseh smo dobili soglasje, da lahko začnemo oddajati. Imam svojo radijsko postajo. Torej sem! In ker smo prišli ravno v takem času, ko je kljub vse v izgradnji, a nam hočete malo povedati, kakšni so načrti Radio Študent? Načrtov je velik, ne? Mislim, da niti ne bi bilo umestno v tem trenutku vse povedati, ker kar se danes tukaj vidi, je prava katastrofa. Namreč, radio je v stalni širitvi. Prezidava prostorov je prav danes dosegla višek, tako da so delovne razmere popolnoma nemogoče. Za morebitne spodrsljaje v programu pa upamo, da nam jih boste blagohotno odpustili. Ostanite torej na valu in na poslušanje kmalu v normalnih razmerah. No, tukaj se dogajajo res perfektne stvari, zato sem jaz tacen hodil. Jaz namreč nisem bil ne vem kako politično angažiran, sprememba sem videl dejansko v neki alternativni kulturi. Pokrivali smo tisto, kar je bilo drugače. Se pravi, tisto, kar uradna kultura kar je uradna kultura zavračala, ali se bala, ali ignorirala. Predvsem se mi zdi, da je bila kultura, da je ta alternativna kultura res način drugačnega bivanja. Se pravi, odpirati vse horizonte, prevetiti tist prostor, ki je bil pravzaprav diktiran z eno samo vrednoto, ki je bila seveda partijska vrednota in tako je bila tudi kultura. Da konceptov v našem uredništvu je več in je prav, da jih je več. In da si še zdaj nismo prišli čisto jasno, kakšen je bil program in mislim, da je to tudi prav. Jaz sem rekel, da bi bil na nek način vzor Radio Luksemburg. Ne? In koncept Radio Luksemburg je bil dobra muzika in kratke informativne sekvence. In ta prvi koncept, ki smo pač napisal, ki smo pač moral zadolžen sem bil za njega, je bil točno tak. Naš adut je kvalitetna glasba, ker ravno preko kvalitetne glasbe skušamo pridobiti poslušalce. Našli smo se ljudje, ki smo vedeli, kaj se v zoni dogaja. Jaz sem prišel sem, ne kot prvi glasbeni urednik, bi rekel, najosnovnejšo usmeritev je postavil Richard Kislih. Ko je on odšel, sem poskušal čim bolj odpreti ljudem ušesa. Pomeni predvajati jim čim širšo paleto glasbe. Radi poslušate Radio Študent? Ja, rad, no. Tako se vzame, če je dobra muzika. Če je bil tukaj na nacionalni hiši, recimo Domet, mogoče Bitniše, pa Elvis, ne? Potem smo mi to nadgradili pač glasbo, ki je prihajala v tistem času, ki smo jim mi rekli, pač progresivno. Pač glasba, ki se je tisti časih pri nas ni dala slišati, moj jetro. Ja, Radio Študent mi je všeč, ker je imam poseben stil, bolj sproščenje, kot ne primer Radio Ljubljana. Meni je pomenil to, da lahko takrat v jeter pošljem recimo najnovejše stvari, ki so jih delali predvsem v moču free jazza. V glavnem je šlo samo za domačo lastno produkcijo. Se pravi, kdorkoli je kaj prinesel, da je potem predstavil za vrtu. Se pravi, hodili smo čez mejo Celovec, v Staro Gorico. Takrat, kot sem že delal, smo že naročili tudi po pošti iz Anglije. Kolega Richard Kislih pa je potem, ne vem, po kakšnem ključu vzpostavil neko vezo z ameriško ambasado in so nam te pričeli pošiljati trakove v teh škatlah, pravi Voice of America, kjer smo dobivali res svežo ameriško produkcijo, se pravi pesmi, ki so bile na njihovih top lesticah. Radio Študent pa je nekje sem dan zasledil, 60 ljudi ga ustvarja program,
že za tisti program treba 60 ljudi, potem jaz naj se tam odrežejo glave proč, ne, in naj grejo prodajati lesninine izdelke za reklamo. No. Spominjal sem, da sem šel ne enkrat, ampak večkrat v London na različne gramofonske založbe, kjer sem pač povedal, smo iz tega in tega radija, edinega študentskega radija v Evropi, ali se lahko dogovorimo, da nam pošiljate po en brezplačni primerek vseh vaših izdaj. To smo dosegli takoj na začetku, na primer pri založbi Virgin, ki je še danes prisotna. Radio Študent predstavlja glasbe, ki so zunaj, mogoče že afirmirane tudi v nekem širšem mainstream polju, pri nas jih pa praktično no, ni spričo nekega botnega stanja v medijih, krati pa nekega katastrofalnega stanja pri ponudbi glasbe pri nas. Ja, zamujaš, ne? Kaj zamujam? To ti pravaš, ne? Vidiš, da vse teče normalno. Evo, en lep dober večer, tako kot vsak petek v oddaji Rhyme Kickers. Zaenkrat bom samo jaz, ker mora Napo še dati otroke spati in pride. Mi bomo pa poslušali par klasičnih kompozicij za začetek tele oddaje. Rhyme Kickers so črnci. Ne? Črne duše radi študentov žgejo na plano, trenutno v petkih zvečer že dolg časa. Takole. Tole je bil Elzaj skupaj z Ajo v kompoziciji Delik. Ne? Slednje reč, ki bomo pa poslušali, je pa... Z mene začeli, ali kaj? O, ja, kot vedno, ne. Ja? Kot vedno, ne. Morate počakati, normalno, da gre otroc spat. Jaz mislim, da je v bistvu Ereš zelo on time, ne. Ne more pa slediti vsem pač internetnim dogajanjem, ki so res vsakodnevno in trendom, ki zginjajo. Kar se mi zdi pa dobro, ne, još neka stvar, ki se ne more obdržati niti en let. Zakaj bi jo predstavilo, ne? Sensi Smile. Pesem o regiju in njegovem kraljestvu. Mislim, da je, dobro, zdaj ne več, ampak dolg časa je bila to dejansko edina radijska vdaja o regiji glasbi v cel Sloveniji. Sluh ni bilo regija. V prekonskem repu si Loka Marlija slišal in to je bil regij, ker je bila luknja. Če si mlad in ne veš, kaj bi delal, potem delaj to na Radiu Študent. Tle lahko pride vsak, na Radiu Študent lahko pride vsak, ki ga druge ne marajo in tle bo sprijeti sigurno. Lep pozdrav vsem poslušalcem, ki poslušate romsko oddajo na Radiu Študent. Romska oddaja Anglo-ni P. Delamo romsko oddajo za Rome in Rome, do ohranitev naše kulture, ne, bistvo jezika tudi. Mi dve torej ustvarjava oddajo Lesbomanija. Vloga medija, kot je Radio Študent, da je točka upora proti mainstreamizaciji. Ne. Sama vsebina oddaje gre za prikaz pravzaprav širšega konteksta lezbične in gejovske scene v vseh smislih, se pravi političnem, kulturnem. Sama si je trapa kriva. Če tudi pa si levalca zanimiva. Sektor Ž. Oddaja o nesposobnih ženskah. Sektor Ž je oddaja namenjena feministični teoriji in praksi v feminizmu, aktivizmu. 22 in 30 minut nas Gita Z posrka v Črno luknjo. Črna luknja je anarhistična oddaja, kar pomeni, da primarno se res predstavlja neke izkušnje, neka prizadevanja anarhističnih skupin ali različnih anarhističnih skupin po svetu. Sestavljajo intervjuji z feminističnimi aktivistkami, teoretičarkami, kulturnicami, ki se ukvarjajo prav s feministično tematiko. Za dva groša fantazije moraš v žepu le ime. Zgodba oddaje za dva groša fantazije pa v bistvu to, da gre za to, da špikari Radia Študent, se pravi teta mlajši in bivši špikari Radia Študent, ki se še zaradi tega zelo radi vrnejo na radio, pripovedujejo pravljice, ljudske pravljice, slovenske, vseh koncev sveta. Na rep, da ga je skoraj ob pamet spravil. Radio Študent Ljubljana. 242 metrov. 89,3 MHz. Le je bilo pestro, zanimivo, veliko taroka, tu pa tam malo vodke. Delalo se je marsikaj, vsak je počel tisto, kar je pravzaprav znal, kar se je spomnil. Radio je bil področje svobode. Področje svobode, kjer so se igrali inteligentni ljudje.
Nekateri smo poskušali še biti zraven duhoviti. Recimo pred mano sta bila fenomenalna Paternoster pa Osec. Je bila pa to šola avtonomije, bi rekel, miselne, medijske in tudi politične na nek način. Ne? In sicer atraktivno je bilo to, da hrati vzbuja vtis nečesa zelo discipliniranega, ki pa ne omejuje fantazije. Program je bil pa po svoje je bil vsekakor, bi rekel, nenavaden. Recimo, najmanj, kar bi lahko za tiste ustaljene okvire, ki smo jih poznali pri teh etabliranih medijih. In glasbo se je malo zelo resno. Tako z današnjega pogleda šokantno resno. Ne? Razi, tam ni bilo nobene svobode. Ne? Glasbeni uredniki so bili bovoni, fašisti. Ne? Niko, Igor Vidmar, če je slišal pesem, ki mu ni bila všeč, je skakal, je kričal, da, rekel, da je to nazadovanje. Znam, da ni v punk stilu, ali zbilja želim svima dobro večer. Leto 78, ne, ko smo se vrnili, ne, ko sem se jaz vrnil, pa še nekateri drugi na Radio Študent, to je bil zame nekaj vrste prerod, preporod. Ne. In punk je potem naredil Radio Študent za nadaljnjih 10 let. Iz tistih časov se najbolj spominjam svobode. Zato, ker je bila tako precizno definirano omejena. Se pravi, ni bila popolna svoboda, je bila omejena, ampak je bila precizno definirana. Točno si vedel, samo v partiji, ne. Samo v tem ne, lepo prosim, pa ti to pustiti na mer, drugo pa kar češ. Tako so nas naučili delati, ne, da so bile vse vdaje, ki smo delali, naprej napisane. Ne. In jaz kot odgovorni urednik sem pač tako navajen, tako tudi delal. In sem imel velike boje z Igorjem Vidmarjem, ne, ki je takrat začel te vdaje v panku. Potem je tista moja šala. Tako rekoč kunderovska šala, a ne, v zvezi z naci himno, kvazi naci himno, potem zbudila tako neverjetno reakcijo. Radio, über alles, über alles in der Welt, 89,3 FM Stereo Radio Student. Predvsem pa sem skonstruiral to šalo na ta način, da sem bil prepričan, da ji ne morajo nič, a ne. Da tudi bedaki ne morajo spregledati sicer ironije, ne? Vendar pa tudi pravovernosti, ne? Politične korektnosti, sicer simulirane, ampak vendar. Ne? Če nazaj pogledam, pa samo kritično ugotavljam, sem deloval kot cenzura v tem smislu, da mene bal sem se, da Igor ne bi rekel kaj takega, da bi to radio preveč škodil. Podobil sem vabilo, šel sem na sodišče, pritožil sem se, pritožba je bila zavrnjena, dobil sem datum sodbo in datum bom rekel, održavanja kazne, ne, oziroma pač prestajanja kazni. Ne. Vsi, ki so kaj dali na malo drugačen, malo bolj kritičen odnos do oblasti, pa tudi do so sprejemali krati novo glasbo, da so seveda poslušali Radio Študent. Tako da lahko rečemo, da je bil Radio Študent mobilna, nekonvencionalna, liberalna, medijska organizacija. In ena, rekel, anarhistično, super organizirana družba je bila to. Ena od prvih stvari je bila tudi to, da sem pokrival dogajanje iz državnega zbora, takrat je Radio Študent to še počel, tako da je bilo mogoče tudi to en razlog, zakaj sem se pol zdaj, pa kasneje po 10 in več letih odločil, da bi bil pred še enkrat tukaj. V tem smislu po vsebini, ki je bila nekaj posebnega, ki je bila fokusirana, ni bilo svaštarjena, ampak konceptualno zelo čista. Čista usmeritev je bila pravzaprav tako, ko gre za glasbeno uredništvo, kot za teoretsko, kot za aktualno politično ali pa druge vsebine. Ta, lahko bi rekli, zavestno pristranskost Radio Študent do določenih tem in določenih vprašanj je pa tisto, kar prinaša neko kvaliteto in ga dviguje na to povprečje običajnega, korektnega, uravnoteženega novinarskega poročanja.
Najbrž, da se čist z vsakim stališčem, ki bi ga radio danes izrazil, jaz ne morem strinjati. Najbrž pa, da veliko te stvari, ki sem jih pa pač zagovarjal v času svojega medijskega delovanja, pa prav gotovo zdaj mogoče v malo spremenjeni obliki še vedno zagovarjam. Tisto, kar me je pri njem navdušilo, je, da je bila to na takale zelo organizirana komuna, kjer se je šlo biznis, zares v resnici. Ne? Namreč tam je bila famozna skupina za marketing, ki je pravzaprav orala edino na tem področju. Posebnost EPS-a, ekonomsko-propagandne službe, kot se je pač še ostali iz prejšnjih časov, je v tem, da se nikoli nismo obnašali kot klasičen radijski marketing, ampak vedno kot oglaševalska agencija. Prišla je recesija. Medijski sponzor Radio Študent. In je pol pač dost seveda tudi teh, ne vem, copywriterjev, ne, kreativnih direktorov in tako naprej, ki so pač ljudje, ki se tu v agencijah ukvarjajo, ne vem, z verbalizmi in z žoki in sporom in tako naprej, izvira tudi od tle, pač tudi tle bil en tak bazenček, kjer se je te ljudi lovil in še zmeri se mi zdi, da je, no, vsaj do neke mere. Ne. Mislim, ti je dobra referenca, če prideš v kakšno agencijo, da si na Radio Študent kaj počel. Proizvod najvišjega kakovostnega razreda. Za vas. R&Ash. Vaš omiljeni DJ Jure je eden od teh, kaj bi rekel, radijskih vzdelkov, ki sem si ga nadel, pa je zdaj že počas zamrl, pravzaprav bil je naslov enega termina, ki sem ga ustvarjal ob četrtki zvečer, znotraj katerega so pol nastali štekani in so ti kot neko ime, nek naslov, v bistvu malo povozili tega. Ne. Tukaj je bilo počelo. Tako, ja, v bistvu. Vse se začne na Radio Študent. Jeseni 85 sem jaz začel sodelovati z Radio Študent kot tisti, ki je kreiral program računalniških pretežno igric in tudi drugih programov. Ne. Pred in po času oddajanja je Radio Študent v prvi polovici 80-ih oddajal tudi programe za ZX Spectrum, za računalnik, ki so bili pač zvočno zapisani in se jih je dalo emitirati v eter. Takrat je v etru tudi piskalo. Gle, jaz mislim, da ena velikih prednosti Radio Študent bila ta, da ni bilo te specializacije oske. Ne? Se pravi, mnogi od nas smo delali zelo različne stvari. Delali smo vse, ne? Delali smo vse, ampak vse na nek drugačen način tudi. Ne? Meni je bilo to eksperimentiranje, zelo še več. Delali smo tudi radijske igre, ampak zveč recimo, da smo bolj uporabljali neke zvočne slike, bolj so tudi špikeri, so veliko bolj pazili na to. Ampak vsekakor smo vzdržvali visoko raven jezikovne kulture. Zato je skrbela naša mentorica Neva Zajc, ki je nove spikerje učila napovedovanja in vodenja. Radio Študent je bil neformalna medijska akademija 20 let v tem prostoru. Ne bi stavil na diplomanta Fakultete za družbeno vede z diplomo z novinarstvom, vedno bi stavil na nekoga, ki je nekaj let prebil na Radio Študent. Ko danes govorimo o standardih novinarskega poročanja, zlasti v elektronskih medijih, prevladuje oznake, kot so objektivnost, uravnoteženost in tako naprej. Ne? Dej, mislim, te oznake je malo skrajno zadržano. Ne? Mi smo te oznake razumeli v bistvu kot nek cenzorski pritisk. Radio Študent je bil v 80-ih verjetno najbolj politično aktiven v svoji zgodovini. Ne? Seveda, duh časa je bil tak, da je takrat od novinarstva zahteval relativno veliko mero tudi aktivizma. Ne? Šlo je za to, da delčev tega, da bi sami sebe razumeli kot poročevalce. Mi smo sami sebe razumeli predvsem kot ljudi, ki so nam znance, kolege spravili v zapor, zaradi tega, ker so imeli v predalih papirje, s kakršnimi smo tudi mi handlali. Nismo še zmagali. Dobimo se dan pred dnevom zmage na trgu osvoboditve. Svoboda štirih, naša svoboda. Ravno zato, ker je bil Radio Študent svobodomiselna ustanova in ker je bil ključna ustanova, ki je ne samo za svobodomiselnim govorom in seveda protestnim govorom proti danjemu monopolu pomagal izboriti svobodo, svobodo besede, javne besede v Sloveniji že sredi 80-ih let, je ni čudnega, da je bil Radio Študent v prvi vrsti pri pokrivanju dogodkov na Roški. Mi smo recimo dostkrat kaj lahko objavili, kar mladina pa ni mogla. Ne?
Veš, ne, šlo najprej na RŠ-u, ni noben reagiral, ne, pa pol so. Imeli smo izjemno odmeven govorni program, ki smo ga cepili na musko, ki je po mojem 3/4 tedanjih poslušalcev ni slišalo nikdar prej, nikdar kasnej. Ne? Takrat so v domovih upokojencev lahko poslušali Metallico, Motorheade, celo kolekcijo punk rocka, jazza in tako naprej. Katere časopise preberjate v zadnjem času? Nobenega skoraj, ko vse zbem na Radio Študent. Je pa seveda, ne? Mislim, ko si videl, kako je neka marginalna radijska postaja v praktično čez noč postala izjemno poslušana, so dan za dnem, teden za tedno, mesec za mesecem začeli vsebine, ki jih je Radio Študent takrat prenašal, posvajati tudi veliki mediji. Ne? Zdaj, če omenjam Delo. Ne? Delo je na dan aretacije Janše in Borštnerja novico o aretaciji iz večerne izdaje umaknilo, tako da zjutraj te novice sploh ni bilo. Ne? Pol leta 88 in izjemni vlogi, ki jo je vendarle Radio Študent, poleg mladine seveda, odigral okrog procesa proti četverici odbora za varstvo človekovih pravic, vendar le predstavljal, da bo dobil, bi rekel, vse državno frekvenco in take stvari. Ta zgodba je pa, bi rekel, to je pa tista neke vrste trauma in usodni spregled, ne, te liberalne scene iz sredine 90-ih, ki je bila na oblasti. Sodim v bistvu v generacijo, ja, ta zadnjo, ki je bila še v kleti in razlika je bila zelo očitna. Vidi se, da ta plac tle je imel zgodovino in v trenutku, ko si stopil v ta kolektiv, si to zgodovino nekako nosil na teh plečih. In je šele v bistvu v zadnjem času ta zgodovina začela se odražati na program Radio Študent. Bili smo sopotniki študentskega gibanja v 60-ih, liberalnega začetka 70-ih, stabilizacijskih sivih 80-ih, samostojnih in demokratičnih 90-ih, ter sedanjega zmedenega trenutka. Ugasim to škatlo, pa mi raj dober pofukino. Radio Študent, brez nagobčnika, že od leta 1969. Ta Radio Študent drži tisto konsistenco že vseh 40 let svojega obstoja, ne samo teh zadnjih 20 let, ki sem jaz na njemu. In zaradi tega tudi te radijci, ki so danes, so po eni strani enaki kot tisti pred 40 leti, tisti pred 20 in po drugi strani pa seveda drugačno. Ko Radio Študent je vedno tukaj prisoten in ko je potreben, ko ta segment družbe potrebuje nek glas, ki ga mainstream ne da, se pač Radio Študent toliko bolj zangažira. Tako da točk upora, ne, nikoli ne, pravzaprav ne bo zmanjkalo, ker ta svet pa spet ni tako krasen, kot se ga ponuja skozi prizmo nekih množičnih medijev oziroma nekega večinskega državotvornega diskurza. Če bomo ta eter ohranili, ne, pred tem šodrom, pred navalom, ne vem, komerciale, keša, nekih diktatov poslušanosti, nekih spin doktorjev, nekih, ne vem, kalupov, ne, v katere pač se radijske medije daje, ne, ali pa medije vse, ne, pol smo zmagali. Ne. Tudi v tem trenutku, ki ga nekateri zmotno vidijo kot trenutek nirvane, se mi zdi, da je ponovno na ramenih Radia Študent pogledati v daljavo in stopiti, recimo temu, prerojevalni korak. Se samo Bor nas bo rešil, ko je ti rekel, ampak civilizirani upor, do konca in čez. Evolucija, ne revolucija. Pa malo ščepec revolucije. V evolucijo? Ja. Moš malo. No, začeti. In mi smo ta ščepec. Revolucije. Poglejmo.